Cosa che hai vedo te giù e non mi hai parati. Kako si pa ti star drugač? Aha, v kuhni imaš še. Ej, it moraš. It moram. Moram na sestanek. A igraš? Včasih. Ne. Sem mi pa oglašena, ne? Kam sem to poključal od avta? Nisva šla z avtom. Iščem ključe. Pa ne, kaj delaš s časom? Iščem ključe. Marketing. Začasno. In koliko časa je začasno? Res smo šic. O, smo pa resni. Služba pač. Služba pač. Koliko pa ti stara? Lih prav. Resno mislim. Treba je...